No, kar se tiče lepe vode, res zvedla sem, seveda, nekaj, kadar je zmeri bila kakšen tekst, ki se bo delal, pa je nekdo je že zvedel, zakaj gre in tako naprej. In lepa vida pa sploh, lepa vida je najbolj glavna vloga, seveda. In so bile spet kandidatke, ne, ki bodo to in ono in ne vem kaj. Jaz sem tudi tisti tekst prebrala, ne vem, kako smo dobili, tako prej tekst, pred mi je bila zasedba. Preberem na tisti tekst. Da ne govorim še Ligo in njegova dramatika, ne, ker ni svedel, kje je rep, kje je glava in sploh, kaj se nekaj. Povej lepo, po domače, tako, kar imaš za povedati, ne, ne pa nekaj fantaziraš, pa nekaj kot... Preda sem se jaz tiste monologe naučila, ko niso imeli nobene oprijemljive točke, da bi si tekst naučil lahko. Vse si si moral nekaj risati, veš, da si vedel naprej, ne, tako, ampak... No, in jaz tisto preberem, ma tekst sem že naučila, ma meni sama tale lepa vila ni bila. Jaz kot mama, ne, gledajte, jaz ne vem, kako jaz igram ali kako jaz, res dam sebe, očitno. Jaz je prišel gledati Križaj, preden se je sploh kaj, zasedbo delalo, sam nekdo, najbolj še bil Štih, ki je že prišel pol za nami gor, da mi je povedal, da bom jaz delala lepo vido, ne, najbolj što. Zakaj sem jaz šla? Je prišel na eno predstavo, ali eno premiero, ali ne vem kaj, in jaz v ta starem fojeju, še v pauzi, grem k njemu, jaz nisem bila pri tisti predstavi, in ga lepo prosim, prosim te, Franci, daj ti to komu drugemu, ki si tako želijo igrati. Jaz tega ne bom zmogla, jaz tega ne bom mogla igrati. Jaz te ženske ne razumem in jaz je ne morem opravičiti in jaz je ne morem tudi odigrati tako, kot bi bilo treba. In česa nisem jaz razumela, pri takem debelem tekstu nisem razumela, da ona pusti svojo hčerko in gre v Španijo. Nisem ji mogla tega opravičiti zaradi svojega lepšega življenja in ne vem kaj. Jaz preko tega nisem mogla. Vem, kako ne jaz igram eno žensko, ki... Jaz se res, da sem imela takrat hčerko in tako naprej, ne, ampak da ti pustiš otroke in greš, tega jaz nikoli ne bi mogla narediti, ne. No, in ja, Križaj, ja, Minu, ja, sem rekla, ma dej, sem tudi povedala ime, kdo si tako želi in daj ti to, ne, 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 ne. In tako je šel on nazaj v Celje, na kar je bila res zasedba objavljena in jaz se res lepa vida. In potem nisem bila prav nič srečna. Vam povem, ne, prav res ne, ma kako se bom jaz prebila, vse drugo, a veste, igralci zelo posvojimo, ne, vlogo, nekako, ma če je še ta kriminalc, zate ga upravičiš v sebi nekako, ne, a veš, drugače ne moš igrati, če, ne vem, da ga obsojaš, ja, kako ne jaz igram, no, in tako, no, in potem, je prišel za dramaturga Krmavner. Krmavner s Šeligom, čute, in smo imeli, ma jaz ne vem, če ne, 14 dni razčlembene vaje. In smo šli od prvega stavka do zadnjega in je Krmavner razlagal, kaj Šeligo misli. A veš? On je naredil tako dramaturško razčlembo, jaz pa pisala, veš, zraven, ne, pisala. Vse, kar je bilo tam, pisala. Aha. Ja, no. In vam povem, potem sem razumela, nekako sem razumela to žensko, ne. Nekako sem jo očitno opravičila pred samo sabo, ali kaj, jaz vem kako, ne. Lahko se ti zgodi tudi kaj takega, ne. Ne vem, tako nekako sem si govorila, ne.
meni je bila ta punca za se zjokat, mislim, a kako, če si tako ne se, da ne moreš se odločiti, kaj boš v svojem življenju, ne, to je tragično, ne, če ne veš, kaj bi sam sabo, ne. In on je rekla, ne morem ga pustiti, ko dela za me, ne, tebe imam rada, pa ja, pa samo ne nocoj, ne, druče. In to spelja tako meni, jaz sem to razumela, to žensko sem pa zelo razumela, ne, da se ne moram vrčiti, ne. No, in babič, ma ni kaj on, tudi hvala Bogu, da se na meni spravil, ne. Ker veš, kako je, kadar se je babič nekoga spravil, na Marjanco Krošljevo, je metal v celju stole po tleh v dvorani. Mislim, Marjanca, mislim, kadar je on zgubil živce, no, name se nikoli, hvala Bogu. Ampak, veš, kaj je naredil, ne, ni bilo to, ni bilo to, jaz ne. In vsak, ko je prišel gledati in Partljič tudi, ne, meni je bilo hodno zaradi Partljiča, recimo še napisal, je, jaz pa tam tako, da ne jočem gor na odru, ne, pa bi moralo biti smešno. Nisem našla tega. No, in potem babič dvigne roke od mene. Nič od nič. In me pusti. In to je bilo na 14 dni pred premierom. Jaz, nesrečna, sem se vozila z mestnim avtobusom domov čez Dravo gor in ima, kaj sem šla jaz v ta poklic? Ma zakaj jaz sem zrekala? Kaj sem šla jaz v pisarno, pa na banko, pa v službo? Pa to, jaz sem grozna, veš kako, kada je grozna, na avtobusu se spomnim, no, tako da niso, sem mi sol zadal potleteta. Tako sem, zakaj sem jaz ratela igralka, zakaj, ne? Pa še ena ljubena vloga je bila še taka, no. Pa se je tudi pa vse višem končalo. No, čud. In potem smo imeli že ene glavne vaje. Prije zan za ode, babič. In mi reče, poslušaj, mi, Helenca je fina. Fina. Meni, jaz sem bila vlogo, narejeno.